iz ljubljanskega studia 163, to so vesti vesti. Japonsko je stresel potres, zaliv cunami, v nuklearkah pa je cela jeba. Vendar brez skrbi, slovenska vlada se je že odzvala. Danes smo sprejeli odločitev o finančni pomoči 150 tisoč evrov preko Rdečega križa, kot je predlagala japonska stran način finančne pomoči. Hkrati z navodilom oziroma prošnjo japonskih oblasti pričakujemo, da se bo paket ukrepov za pomoč Japonski sprejel tudi na ravni Evropske unije. V četrtek dopoldan so Greenpeaceovci iz 8 držav EU zasedli Prešernov trg. Izrazili so solidarnost z Japonci in pozvali k razmisleku o primernosti nuklearnih elektrarn. Zastopnik za energetsko politiko v slovenski podružnici organizacije Dejan Savič pa je vlado pozval, naj čim prej sprejme načrt za zaprtje jedrske elektrarne Krško. Pozivamo tudi vlado, naj sprejme čim hitrejše zapiranje jedrske elektrarne v Sloveniji, najkasneje do leta 2023. Hkrati naj zaustavi vse načrte o gradnji drugega bloka jedrske elektrarne. Namesto tega pa naj začne javno razpravo, ki bo utemeljena na argumentih, na neodvisnih analizah, na trdnih temeljih o množičnem izkoriščanju obnovljivih virih energije, ki bodo na trajnosten, razpršen način izkoriščali energijo biomase, vetra, sonca, trajnostno in okoljsko sprejemljivo izkoriščanje hidroenergije, prav tako geotermalno energijo. Hkrati je potrebno tudi začeti program učinkovite rabe energije, tako da bi zmanjšali samo porabo energije in z temi skupnimi ukrepi bi nadomestili trenutno energijo iz Krškega in tudi energijo iz termoelektrarne Šoštanj. Vaš voditelj in predsednik vlade pa sta zagovornika jedrske energije in bi se strinjala tudi z razširitvijo obstoječe jedrske elektrarne, seveda ob strogi varnostni zaščiti. Jaz sem zagovornik jedrske energije. V Sloveniji imamo 3 stebre zagotavljanja recimo suverene energetske preskrbljenosti, med njimi predstavlja jedrska energija 3. steber. Seveda je pri vprašanju nadaljevanja investicij v jedrsko energijo vprašanje varnosti za okolje in za ljudi bistvenega pomena. Tehnologija mora biti najboljša, varnost najvišje kvalitete. Samo pod temi pogoji sem pripravljen sprejeti odločitve, toda načeloma, glede vašega vprašanja, menim, da je jedrska energija ena od energij, ki jih, eden od virov energij, ki jih danes potrebujemo. O varnosti naše nuklearke pa je dal pojasnila tudi direktor uprave Republike Slovenije za jedrsko varnost, dr. Andrej Stritar. Naša nuklearka je stalno izpostavljena pregledom strani naše uprave in seveda tudi mednarodnim pregledom. Redno prihajajo tuje misije, da preverjajo, kaj se dogaja in kako se upravlja. In lahko ponovim, da smo v minulih letih že sami prišli do tega, da je treba določene stvari popraviti, izboljšati. In je recimo ravno za zmanjšanje potresne ogroženosti tveganja zaradi potresov bo čez približno eno leto vgrajen 3. dizel generator, ki bo povečal število neodvisnih virov energije v primeru izrednih dogodkov na 4. Zdaj imamo 2 dizel generatorja, pa še neposredni daljnovod iz termoelektrarne Brestanica. Zdaj bomo dali še ta 4. vir, 3. dizel generator, tako da s tem smo še zmanjšali tveganje. Hkrati se bo letos, bomo povišali nasipe ob Savi zaradi izboljšanja protipoplavne zaščite, kajti v minulih letih je prišlo tudi do nekih strokovnih ugotovitev, da mora biti Sava lahko bolj poplavila, kot je bilo prej predviden. Tako da s takimi ukrepi kar naprej izboljšujemo razmere in skušamo zagotavljati varnost na takem nivoju, kot je zdaj, oziroma jo še stalno izboljšujemo. V sredo na vrhu koalicije se je sestala, ne boste verjeli, koalicija. Mnenja o vstopu na nemško-francoski vlak so deljena, a premier meni, da imajo koalicijske partnerice dovolj moči, poguma in volje, da lahko Slovenijo uspešno povedejo iz krize. Najšibkejši člen koalicije pa ostaja Desus z nasprotovanjem pokojninski reformi.
Dejstvo je, da koalicija še naprej deluje skupno. Res je, da imamo glede določenih vprašanj različne poglede. Veste, da glede referenduma v malem delu bo stranka Desus pač priprla skupaj s koalicijo. Tukaj ni nobenih zadrek, kar se pa tiče pokojninske reforme, pa imamo mi drugačno stališče. Zadnje dni je bilo veliko vprašanj, kaj takšno stališče pomeni v smislu delovanja koalicije. Danes na sestanku je povsem jasno, da pač stranka Desus ima pravico do svojega stališča, do svojega nastopanja. Obravnavali smo tudi pakt stabilnosti. Moram reči, da tukaj mene osebno moti, da je preveč pozornosti posvečeno zgolj na pokojninsko reformo, zdravstveno reformo. Mislim, da bi morali ta pakt stabilnosti dopolniti še z nekaterimi ukrepi, ki bi prinesli javno finančno stabilnost. Mislim, da preveč samo na odhodkovni strani iščemo ukrepe, premalo pa na prihodkovni strani. Ustavno sodišče je v postopku po prvem odstavku 21. člena zakona o referendumu in o ljudski iniciativi. Začetem za zahtevo Državnega zbora Republike Slovenije po opravljeni javni obravnavi 15. februarja 2011 na seji 10. marca 2011 odločilo. Zahtevo Državnega zbora naj ustavno sodišče odloči, da bi z odložitvijo uveljavitve ali zaradi zavrnitve zakona o pokojninskem in invalidskem zavarovanju na referendumu nastale protiustavne posledice, se zavrne. Ustavno sodišče je odločbo sprejelo na podlagi prvega odstavka 21. člena zakona o referendumu in o ljudski iniciativi in tretje ali ne je drugega odstavka 46. člena poslovnika ustavnega sodišča. Odločbo je sprejelo soglasno. Kocka je padla, referendum o pokojninski reformi očitno bo. Pahor pa je postal še bolj strasten. Čas je za reforme. Ves napreden svet, zlasti znotraj Evrope, gre za reformami. So težke povsod in mi moramo z njimi. Zdaj imamo priložnost. Redko se ponudi kakšni generaciji priložnost, da v tako kratkem času 20 let odloča o tako pomembnih zadevah. Pred 20 leti smo odločili o neodvisnosti, o svoji lastni ustavi, o vstopu v Evropsko unijo, NATO. Odločali smo vstopu v euro, odločali smo ureditve vprašanj s Hrvaško in zdaj odločamo o zadevi, ki nas bo peljala ali naprej ali nazaj. In tudi tokrat se bomo odločili tako, kot je treba. Sem prepričan. Borili se bomo kot levi. Zato, ker se borimo za nekaj dobrega. In ko se človek bori za nekaj dobrega, se bori za strastjo. In brez tega ne gre v politiki, ko gre za tako pomembne teme. Borili se bomo z vso možno strastjo. Hvala lepa. Na Ministrstvu za kulturo nam je minuli teden ministrica Širca v družbi ministrice Radičeve predstavila kulturne in kreativne industrije po slovensko. Sama vidim v kulturnih industrijah in kreativnih industrijah seveda priložnost, da kultura se stopi ali vstopi vse pore našega življenja in da sobiva z vsemi segmenti pravzaprav našega življenja, zato tudi zdarjo. Tukaj sediva, pa ne samo v preteklosti, tudi z drugimi ministri in ministricami, ki na nek način so znotraj kulturnih industrij tudi prepoznali možnost svojega preboja oziroma ne svojega preboja, preboja potencialov, ki so, kot pravim, neizkoriščeni okrog nas. Ne, turisti, ki prihajajo k nam, v bistvu si ne želijo kupiti nekih predmetov, kozovcev, ko se bo pa prah nabiral na njih, ampak je ta popraševanje za nekim kvalitetnim proizvodom, ki je mogoče tudi funkcionalen, ki je tudi uporaben, ki ga lahko uporabljajo, predvsem pa ki je sodoben, ne? Tako kot so naprimer izdelki v trgovinah, v MOMI, v Victoria and Albert muzeju in tako naprej. Ne? Da ti nekaj, kar odneseš, da lahko uporabljaš, krati te pa spominja na to deželo, odkudar si to prinesel. Športna košarica. Majdičeva je osvojila skupni seštevek šprinterjev. Mazetova je bronasta v skupnem seštevku, največji slovenski zimski športnik vseh časov pa se odločil, da je dovolj.
Iz ljubljanskega studija 163, to so bile vesti, vesti. Adio. A ja, še vreme. V Stožicah se je zgodila otvoritev kolesarsko-motociklistične sezone.